Drage gledalke, spoštovani gledalci, v današnjih minutah za kulturo smo obiskali srednjeveški dan na starem gradu Celje. Celjska podoba je močno zaznamovana z njegovo srednjeveško preteklostjo, ko je bilo mesto svojo rodbino Celjskih, ki je imela domicil na markantni vzpetini nad sotočjem Savinje in Voglajne pomembno srednjeevropsko središče. V spomin na te čase se vsako zadnjo soboto stari grad prelevi v prizorišče izpred nekaj stoletij in nič drugače ni bilo niti tokrat. Tovrstni srednjeveški dan v Celju pripravljajo od leta 2007, kar pomeni, da je bila tokratna izvedba prva jubilejna. V izvedbi Zavoda Celeja tako poletne prireditve v knežjem mestu dosežejo vrhunec. V zadnjih letih srednjeveško dogajanje obsega dva dni. Srednjeveško je namreč zadihalo tudi mestno središče. Prišli so vitezi Grajske Gospice, tudi Žovneška Konjenica in ljudje so lahko barantali na srednjeveških stojnicah ter okušali tudi raznoliko srednjeveško hrano. Tudi danes je srednjeveški dan nekako res podoben temu, da ljudje lahko začutijo tisto nekaj, kar je grad nekoč delalo živahen, zanimiv, nagajiv in seveda velikokrat tudi skrivnosten, mogočen in pa strašljiv. Organizatori si vsako leto zadajo nalogo, da nagovorijo različne ciljne javnosti. V zadnjih letih velik poudarek namenjamo družinam z otroci. Zakaj? Tisti najmlajši so namreč najpomembnejši, ko jih želimo seznaniti s kulturo grajskega okolja. Otroci lahko ustvarjajo v delavnicah, seveda nismo pozabili na najmlajše, tako da lahko si ogledajo tudi kakšno otroško predstavo. Že malce večji najmlajši obiskovalci so se med drugim lahko pomerili na prilagojenem viteškem turnirju, kjer ni manjkalo pravih bojev do samega bitkega konca. Danes lahko ljudje uživajo res v fantastičnem pogledu in razgledu na viteški tabor, na viteze, grajske dame in gospice in pa seveda tlačane. Lahko pokušajo tudi grajske jedi, se pravi, kako so se Herman in njegova druščina razvajali ob obilni mizi. Kjer je sedel mogočni grof Herman II. Celjski, ki je na koncu tudi obsodil Veroniko Deseniško zaradi njene prepovedane ljubezni do grofa Friderika II. To je bila namreč rdeča nit tokratnega skoka v srednji vek. Jedla pa ni samo grajska gospoda, ampak je bila ponudba pripravljena tudi za običajne tlačane, ki so peš ali z brezplačnimi avtobusi prišli na obisk. Stojnice so ponujale raznolike dobrote za tešenje želodca, kakor tudi grla. Ženski svet se je seveda zanimal za nakit, moški pa je pogledoval proti ščitom in mečem ter... Danes je sam Herman II. Blagovolil, da se lahko trguje na njegovem gradu. Obiskovalci lahko pogledajo in kupijo kako zanimivo zadevo, se pravi od rokodelcev, obrtnikov. Tržnica je zelo raznolika, nabor izdelkov je res zanimiv, tako da mislim, da se bo našlo za vsakega nekaj. Morda pa že naslednje leto najrazličnejše blago in storitve mogoče kupiti s pravimi celjskimi novci. Vseh kostumiranih animatorjev je bilo na prizorišču okoli 100. Imamo skupine iz Slovaške, Češke in pa seveda naše slovenske, tako da nekako imamo res pester nabor vitezov, ki se bodo spopadli in seveda dvorne dame bodo lahko navijale za njih. Seveda nismo pozabili tudi na lov, tako kot so celjski včasih lovili, si bodo lahko obiskovalci ogledali ujede, kar prakticiramo nekje že zadnje dve leti in videli smo, da se ljudje zanimajo za sokole in ujede nasploh, tako da mislim, da bojo kar za kaj zapogledati. Predstavljamo tradicijo sokolarstva, ki je ena najstarejših oblik lova že izpred tisočih let. Začela se je nekje v srednji Aziji, v samih stepah, kjer je ena izmed legend pravi, da je človek ujel sokola, ga nekaj časa hranil, nato spustil in je sokol odšel in se ni vrnil nazaj in je mislil pač človek, ja, da je pač pobegnil, ampak ni res. Sokol se je ustavil na plenu in dejansko čakal človeka, da pride do njega in na ta način se je razvila neka oblika in tradicija lova, se pravi v sami stari Aziji in se je potem naprej razširila do Evrope in do nas. Na Slovenskem se zgodovina sega v 18. stoletje, največ zgodovine je na Loškem,
Sicer se je potem nekje v 19. stoletju izgubili zapisi in se je tudi izbrisalo kot legalna oblika lova. Smo pa v preteklosti za veliko truda v letu 2004 za spremembo zakona ponovno uspeli, da je to ena izmed legalnih oblik lova. Vsak je sokolar, je tudi lovec. Se pravi, najprej moraš opraviti lovski izpit in potem sokolarski izpit. Vendar se pa zveza ne ukvarja samo z lovom, ampak gre za ohranjanje genskega materiala, za reprodukcijo ptic ujed, kajti vse ptice ujede, ki jih imajo naši člani, so iz umetne vzreje, ker je strogo prepovedano jemati iz same narave. Danes smo se pa že tradicionalno, mislim, da tretji, četrtič udeležili celjskih srednjeveških dnevov, predvsem zaradi tega, da mladim in pa zainteresiranim pobliže predstavimo našo dejavnost, in naše ptice ujede. Z mano je Johnny, to je najstarejši kragul v Sloveniji v ujetništvu in sicer to vemo predvsem potem, ker ima že čisto rdeče oči, kot vidite, kajti v prvem periju so vedno ptice ujede v rjavi barvi in imajo izrazito rumene oči, potem pa za leti, ker vsako leto pač menjujejo perje, pridobivajo tudi na barvi oči vedno bolj oranžne in potem na koncu rdeče. Je samec, ki je vedno, samec je vedno manjši od samičke, poleg tega je pa še z nami sokol selec, ki je pa v prvem perju in sicer samička. Pri nas je dovoljeno loviti samo z avtohtonimi pticami, tako da z kraguljami pa z sokolom selcem. Članov v zvezi nas je 40, drugače pa zveza sestavljena iz dveh društev. Kot sem rekla, je res pomembno, da se dobro spoznaš na naravo, ohranjanje narave in dejansko vse oblike lova, da poznaš in zato je potrebno, da si najprej lovec, potem pa še opraviš sokolarski izpit oziroma pripravništvo. Kako pa je predsednica slovenskih sokolarjev sploh zajadrala med ptice? Pravzaprav jaz sem bila najprej, bom tako rekla, se nisem odločila ravno za sokolarstvo oziroma za lovstvo, ampak sem skozi sokolarstvo spoznala, da res moraš najprej opraviti lovstvo, da spoznaš te naravne danosti. Johnny je dejansko tudi moj prvi ptič, ki sem ga dobila. Moram reči, da je to res nepozabna izkušnja in občutki, ki jih imaš pri lovu, ker je to ena res tista pristna oblika lova, kjer je človek samo opazovalec, ker dejansko sta tandem ptica in pa pes, pes, ki pomaga ptici, da mu na tleh dejansko najde plen in tudi pes točno ve, da ptica lovi in počaka, ko se plen dvigne, ne, za razliko od drugih oblik in potem dejansko, ko pogledaš, kako se ti ptič ali v primeru kragulja, da se ti z roke požene za plenom ali pa tudi, naprimer, če ti sledi iz drevesa na drevo, ker je ena izmed oblik, je prav prijetno, no, mislim, pa prav prijeten dogodek opazovati to, ta lov. Drage tlačanke in tlačani, to je bilo vse v tokratnih minutah za kulturo.